Nahajamo se na Hmeljnici. Naša kmetija leži na nadmorski višini 870 metrov. Zapisi o njenem obstoju pa segajo vse v leto 1760. Na kmetiji redimo 330 glav ovc, od tega je polovica mesne in polovica mlečne pasme, trenutno jih molzemo 135. Čez leto so živali na paši, v okolici kmetije, kjer uživajo v čudovitem razgledu in dobri paši, čez zimo pa so živali v hlevu. Moža ovc se ukvarjamo že 10 let, mleko smo oddajali, sedaj pa smo se odločili, da za predelavo mlečne izdelke, in sicer jogurte z raznimi okusi, sire in skuto. Vabljeni k nam na Hmeljnico, pridite, naužite se lepih razgledov in poskusite naše izdelke.